Za šport bodo razpisali dobrih 40 tisočakov, za kulturo 24.200 evrov, za socialo dobrih 13 tisočakov in za mladinske dejavnosti 3.500 evrov. Sredstvo namenjamo v enakem številu kot preteklo leto, tako da ne krčimo nobenega programa. Dejstvo pa je, da prihajajo nove želje, ampak seveda ta sredstva, ki so v proračunu zagotovljena, se bodo pač razporedile med vse tiste, ki se bodo prijavili na javne razpise. Na javne razpise, ki jih bodo objavili predvidoma do konca tega meseca na spletni strani občine, se lahko javijo društva iz občine Mirna, na razpise za socialo pa tudi iz širšega okolja.